Slovenija in Hrvaška sta bili prvi državi, ki sta dejansko predstavili Evropski komisiji projekt za področja pametnih omrežij za uvajanje digitalizacije v sistem in seveda takojšno in boljšo izrabo obstoječe energetske infrastrukture. Projekt je primer dobre prakse digitalizacije starega sistema, klasičnega in novejših tako imenovanih smart grid projektov. Pogodba o samem sofinanciranju tega projekta je bila podpisana maja 2017 z Evropsko komisijo in dejansko je sama investicijska vrednost preko 88 milijonov. Ta projekt je izredno pomemben zaradi tega, ker v energetskem sistemu poteka tako imenovana revolucija, ker prihajamo iz centraliziranega sistema v tako imenovani decentraliziran sistem. Glavni razlogi temu pa so vedno večja količina obnovljivih virov energije, ki dejansko prehajajo in prihajajo v sam sistem. Naslednja točka je, da je izredno veliko odjemalcev postalo tudi proizvajalcev, dejansko vplivajo kot motnja v sam sistem obstoječi. Tretja stvar je elektromobilnost, ki se povečuje, krati pa ob vsem tem zmanjšujemo vire iz fosilnih goriv, ob tem, da bomo vedno potrebovali vedno več tako imenovanih sistemskih storitev. Vse te zadeve prinašajo nove izzive, kako zagotoviti večjo prožnost jalove in delovne moči, kako povečati kapaciteto prenosa energije iz ene točke v drugo točko in seveda, kako napovedati distribuirano proizvodno iz obnovljivih virov energije in seveda ta vir uporabiti tudi za kakšno drugo sistemsko storitev. Odgovor vsem tem dejavnikom je tako imenovana inovativnost in razvoj novih tehnologij, kar smo zajeli v projektu SINCRO.GRID. Projekt obsega 11 aktivnosti, ki se v grobem delijo na kompenzacijske naprave v Sloveniji in na Hrvaškem. Z njimi bomo povečali prožnost jalove moči, potem baterijski hranilniki za povečanje prožnosti delovne moči, potem je to sistem upravljanja med meja obratovanja posameznih daljnovodov, tako imenovani DTR v Sloveniji in Hrvaški, kjer bomo povečali pretoke moči na obstoječih daljnovodih in seveda vse skupaj povezali v tako imenovani skupni center, virtualni center vodenja, kjer bomo upravljali vse integrirane primarne in sekundarne naprave v celotnem sistemu. Torej, cilj projekta je omogočiti učinkovito uporabo obstoječega elektroenergetskega sistema v Sloveniji in na Hrvaškem in seveda tudi izven tega. In to bo omogočalo infrastrukturi sprejemanje vedno večje količine obnovljivih virov energije, povečal se bo obseg sistemskih storitev in ne nazadnje se bo povečala zanesljivost z oskrbo električne energije ob preko spremenjenih okoliščinah, ki se nastajajo v tem sistemu.